Ilija Pogarovića Bakalja Torban. Na drugi strani Matic Bošić, Remi Brin, Nik Zecenovski, Andar Jokin, Bapelnik. Hali Tivoli v Ljubljani se je pravkar začelo veliko finale mini pokala Spar. Košarkarji letnika 2003 in najši nasprotnika v velikem finalu pa Podčetrtek in domžalski Helios. Slednji gre v vodstvo z 2:0. Podčetrtek torej vodi v temnem finalu, v katerem lahko pričakujemo še kako zanimivi predstavi tako enih kot drugih košarkarjev, ki so bili najboljši v omenjenem pokalnem tekmovanju v letošnji sezoni. Predtem smo spremljali tekmo za tretje mesto, v katerem je Laški Zlatorog premagal Union Olimpijo, torej tretji Zlatorog, četrta Union Olimpija. Zdaj pa čakamo na razvrstitev v samem vrhu. Dva prosta meta na strani Podčetrtka. V prvo uspešen met, v drugo ne in Urban Jakob videti, če pri eni točki prej dve upisal Valentin Plevnik za vodstvo s 3:0 za sedve iz Podčetrtka. No, sodnika pa sta Rok Mison in Matevž Podomdinik, delegat je Uroš Ivanovič. Poisku za 3, tole uspešen, fantastičen met, lepo je letela žoga Matica Boršiča in Podčetrtek v začetku finala vodi 6:0, da je še ukradena žoga, isti igralec je potegnil do konca, no tokrat pa Boršič s polaganjem na drugi obroč ni bil učinkovit. Priložno zdaj za Helios, osebna napaka Podčetrtka. Trener Podčetrtka je Rado Jurjec. Aljaž Belingar pa je trener Domžalčanov, ki so v napadu pri zaostanku 6:0. Tole je bil prvi koš za Helios Suns. Jošto Flerino smo pripisali prvi točki na srečanju, na drugi strani koraki za Podčetrtek. Podčetrtek povedel 6:0. Prej smo spremljali obračun Laščanov in Ljubljančanov, ko so Ljubljančani povedli 7:0, vodili tudi že za 8 točk, na koncu pa so Laščani zmagali, zato je preuranjeno venomer govoriti pri teh mlajših kategorijah, kdo bo končni zmagovalec. Zdaj se lahko kaj kmalu sam potek še kako spremeni. Nov zapravljen napad Domžalčanov, priložnost za Podčetrtek, a tole je bila preslaba podaja. Napad za Domžalčane. Tako eni kot drugi imajo bučno podporo na tribunah. Precej jih je iz Domžal, veliko tudi iz Podčetrtka. Napadu pa Helios Suns. Tole je bil met od table, sicer zgrešen, na koncu pa skok za Domžalčane, uspešen je bil Flerin.
njegov drugi koš, skupno 4 točke. Spet nepozorni igralci početrtka. Domžalčani zdaj lovijo izenačenje. Še 4 sekunde za napad. Igralci početrtka so bili v obrambi na mesto, zatem so nasprotniki preprečili, da bi zaenkrat vodilna ekipa prešla v hiter protinapad. Beganović je tisti, ki je prejel prvo osebno napako. Zdaj dolg napad tudi za sedve iz početrtka. Dobra obramba Domžalčanov, na koncu še skok za njih, ko je zgrešil Matic Boršič. Hiter proti napad, ali bo tole koš? Ne. Druga osebna napaka pod četrtka. Boršič je storil obe. Domžalčani, ki so zapravili napad, so pri 4, bonus je pri 7. Igra pa se 4x8 minut. Nov zgrešen poizkus, na koncu žoga v rokah Tilna Beganovića. Zapravljen pa tudi napad Domžalčanov. Dobro se na napada, da ste radi hinja za 4x4. Nik Makovec, dobro. Nik Makovec je prejel prvo osebno napako. Domžalčani dobri obrambi. Jošt Klerin rado žogo še uspešno zaključil. Zdaj pa se obeta lepa priložnost za početrtek brez koša. Boršič je bil tisti, ki je polagal, zgrešil, na drugi strani pa koraki. Raztrgana igra, kar nekaj napak, to smo lahko tudi pričakovali, kajti vložek je resnično velik, tako za ene kot druge, v igri je prvo mesto, pred nadaljevanjem pa pri rezultatu 6-6, minuta po četrtka. Tri minute in 25 do konca
prve četrtine velikega finala pokalnega tekmovanja v mini pokalu Spar. Po četrtek je imel prednost 6-0, po delnem izidu 6, prav tako 6-0, pa se Helios Sans izenačil po rezultatu v zadnji sekundi med kar precej zgrešen, ko je poizkušal Matic Boršič. Priložnost za Helios Sans, da prvič na tekmi povede in to se zgodilo. Jošt Flerin je dosegel vsaj zaenkrat vse koše za sebe Helios Sans in sam izničil zaostanek ter popeljal svoje igralce v vodstvo. Seveda brez njihove pomoči ne bi šlo in zdaj je po četrtek tisti, ki lovi nasprotnika. Spet borbeni obrambi Domžalčani. Sekund za početrtek. Slaba podaja na koncu žoga, kljub se mu še naprej v rokah početrtka. Žalčani so naredili osebno napako. Nik Maskovec. Zgrešen poizkus je bil tole Reneja Brina, na drugi strani že hitri Domžalčani do novega koša. Do drug kot spet Jošt Flerin pri 10 točkah in že. Jošt Flerin se odločil, da stvari vzame v svoje roke in zaenkrat mu grejo izvrstno. Helios Sans vodi že za 4 točke. Žalčani zdaj igrajo na dolg napad, spet pa se je sam znašel pod košem Jošt Flerina, tokrat zgrešil, imel pa je priložnost, da piše že 12. točko. Novi koraki. Minuta in 20 do konca prve četrtine. Ukradena žoga po četrtka, hiter protinapad. In koš, ki ga je dosegel Matic Boršič. Točko v začetku tekma je zadel trojko, zdaj še met za 2 točki. Na druge strane pa Domžalčanov zadev je Tilen Bejganovič. Prvi koš, ki ga ni dosegel Jošt Flerin. Dobro obrambi po četrtek, to je postala dva prosta meta. Flerin je prej osebno napako. Boršič v prvo zanesljiv, drugo zgrešil 6 točk. Zadnje pol minute uvodne četrtine, brez koša zdaj Domžalčani, potem pa malce sreče za njih. Zdaj se je zdaj od početrtka odbira v avt. 10 sekund še ostaja Domžalčani za tale napad. Poizkus za razdalje, trojka!
19-9. Isto Podpečani dvignijo klop Domžalčanov s trojko, ki pa so spet bili odlični v obrambi. Ali bo tole nov kos za njih? Da. Alen Toroman je zadel za dve. Še dobrih 9 sekund do konca prve četrtine. Domžalčani vodijo za 8. Zostali so 6-0, potem pa naredili izjemen preobraz. Zdaj pa v zadnji sekundi za četrtek. Boršič je pri 8 točkah in 17-11 je po prvi četrtini za Heliosans. Ko je druga četrtina velikega finala mini pokala. Zdaj so se Domžalčani odlično obranili, še naprej žoga v posesti po četrtke, 14 sekund zanj. Osebna napaka. Rene Brin ima na voljo dva prosta meta, prvega uspešno izvedel. Domen Banko pa si je prislužil prvo osebno napako pred tem. Četrtek na minus 5. Brez koša Domžalčani v prvo, tudi v drugo, ne, na mesto je bil pod košem Matej Stiplošek. Ukradel žogo nasprotniku in zdaj nova priložnost za podčetrtek. Lepo se je sicer znašel Andraž Švigala, zgrešil. Je pa bila v tem storjena še osebna napaka. Teruž Sojera. Andraž Švigel je zdaj tisti, ki ima dva prosta meta. Tudi v drugo ni zadel. Zdaj brez osebne napake, zato pa out. Napad je za podčetrtek. Osebne napake v zadnjem trenutku, kot po tegločem traku. Janežič je prejel prvo, še naprej pa igralci po četrtka slabi pri izvajanju prostih metov. To
tudi v drugo ni šlo. Nec Švigel brez točke. Spet koraki. Še ena napaka. Precej napak v začetku tele druge četrtine, jasno, ko pa gre za finale. Trojka! Od Toble! Krasno je bilo tole zavideti. Gašper Škorjanc je metal, mislil sem že, da o tole kar precej premočan met, pa je žoga od table šla skozi obroč. Na hitro so odgovorili Domžalčani. Sojer je opisal prvi točki na tekmi. Devetnajst-petnajst je za Helios Sans, ki si ne more več pripraviti takšnega točkovnega zalogaja, kot si ga je po preobratu. In tekma je dokaj bolj izenačena. 19-15 je za Domžalčane. Po četrtek pa ima priložnost za zmanjšanje ostanka. Se je tudi zgodilo. Andraž Švigel je prišel do prvega koša na tekmi in zdaj, ja, mislim sem, da je reče minus dve, pol četrtka, potem pa koš in osebna napaka na strani Domžalčanov. David Savič je uspešno metal, zdaj ima na voljo še prosti met. Gašper Škorjanc je dobil prvo osebno napako. Skok pa za Domžalčane. Na koncu izgubljena žoga. In po četrtek lahko spet pride do koša. Preslab met pa je bil to Andraža Šviglja. Smo v tretji minuti druge četrtine. Poizkus za tri. Matic Stacer je bil nečinkovit. Videli pa bomo nove proste mete. Aljaž Utroša pri prvi sedmi napaki. Še naprej slabo izvajanje prostih metov pri podčetrtku. V drugo bolje. Andraž Švigel je po tistem košu v prvi četrtini zdaj dodal še dodatno točko. Za tri zaostajajo igralci po četrtek, ki so dobro stali spet v obrambi. Helios Sans ne pride več do tako lahkih košev in napad je za po četrtek. No, osebna napaka. Strani početrška je prejel Gašper Škorjanc. Manj kot 5 minut do konca prvega polčasa velikega finala. Prav nič še ni odločeno, ko spremljamo dokaj izenačeno predstavo. Ali bo tole le koš početrtka, da lepo se je ustavil Gašper Škorjanc, ki je pri dveh osebnih napakah in pa pri petih točkah. Le še za točko zaostaja početrtek, a ni bilo dolgo tako, kaj ti popostila je obramba početrtka in David Savič je dosegel koš za dve točki. Četrtek igra na dolg napad, še 3 sekunde so ostale.
Met za tri, ja, previsoko je letela ta žoga. Kaško Škorjanc je metal. Ej, nič ni bilo z novim košem. Štiri minute in dve sekundi ostajata do izteka druge četrtine. Helios Sans napadel pri vodstvu za tri. Po nesrečen poizkus za razdalje. Ampak še naprej žoga v posesti igralce v ražni barvi. Nov skok. Pa še en poizkus za tri. Toliko je. Aljaš Utroša je zadel za tri. 26-20, zdaj se je prednost podvojila. O novi napaki po četrtka pa Domžalčani niso uspeli doseči novega koša. Aljaš Utroša je po trojki prejšel sedmo napako. Borbeni Domžalčani zdaj za trenutek v obrambi, a niso prišli do novega napada. 7 sekund ostaja igralcem pod četrtka. Met od table zgrešen poizkus, potem pa dva prosta meta. Andraš Švigel bo metal. Kot kaže, bo to Gašper Škorjanc. Namenjal sem ga za Andražem Švigem, ki je pri treh točkah. Škorjanc ima na kontu še dve več. Šesta točka. In od drugo ostaja pri plus 5 za Domžalčane. To so bili novi koraki. Davič Savič je sicer zadel, ampak storil napako pred metom. Osebna napaka ekipe Helios Sans. Jan Cimperman je prejel osebno napako, napad za podčetrtek, ki spet lovi manjši zaostanek. Poizkus za tri, neuspešen. Matic Stacer ni zadel, zato pa hitr proti napadom Žalčanov, a žoga je na koncu končala v avto, izpolzela je iz rok Tevža Sojera. Zdaj pa ali bo uspelo po četrtku za dve, da. Gašper Škorjanc je pri osmih točkah, spešil se do table. Zaostanek je tri. Skozi razdalje tudi Domžalčano neuspešen, zato pa Domžalčani kar redno dobivajo skoke. Takole pa po četrtek beži potem v hitro proti napade. Še eden je bil uspešen. Zadev nič Švigel, prvi koš na tekmi in po četrtek je zmanjšal zaostanek na točko zaostanka. Dve minuti dobri pred koncem prvega polčasa.
Zadnji dve minuti v prvem polčasu. Helios brez koša v tem napadu in priložnost za početrtek, da morda v velikem finalu spet povede. Domen Banko na parket pri Domžalčanih. Lijama Cimpermana je zamenjal. Torej bo še naprej žogal posesti po četrtka. 18 sekund še za napad. Visoka obramba Domžalčano. Drugi obroč ni šlo, potem pa skok za Nika Brina, ki poizkus za tri točke je bil tole prekratek. David Savić ostaja pri štirih točkah. Špigel ima na voljo dva prosta meta, prvega zadev in izid poravnal. Na semaforju je 26 proti 26. Zdaj lahko po četrtek povede in to se je tudi zgodilo. Pet točk Andraža Šviglja. Pa lep prenos igre Domžalčano in na koncu koš. David Savić je pri šestih točkah, spet pa hiter proti napad po četrtka. Kar nekajkrat se je to že zgodilo v tem prvem polčasu. Ledomer je bilo skoraj da uspešno. Zadnja minuta je v teku v tem prvem polčasu. Po četrtek vodi z minimalno prednostjo. Še odlično v obrambi Andraž Švigelj. Švigel je potegnil do konca, tokrat je bil neuspešen. Še 17 sekund. Ali bo tole koš Domžalčanov, da. Utrošaj je prišel do petih točk, še 8 sekund v prvem polčasu. Še sekunda, med za tri točke v tablo je bil tole neuspešen in za točko vodi Helios Suns pred drugim polčasem, ko zna biti še zelo zanimivo.
Elias Sanz. Polčas velikega finala že teče tukaj v dvorani Tivoli. Prvega je zasedba Helios Sanz dobila s 30-29. Zdaj pa je zapravila prvi napad in po četrtek je dobro odigral drugo četrtino. Je v napadu. Zgrešen prvi poizkus, potem možnost popravljanja, a brez koša po četrtek. Med dva košarkarja, ampak uspešno iz strani Iztoka Podpečana, pet točk. Sodnika sta Rok Mison in Matevž Podobnik, delegat je Uroš Ivanovič. Čakamo pa na zmagovalca mini pokala Špar, košarkarji letnika 2-3 in mlajši. Iztok Podpečan je prejel drugo osebno napako, prva v tem drugem polčasu. Med za razdalje ni bilo tako daleč iz strani Matica Boršiča, a neuspešno, zato pa spet skok za podčetrtek, ki ima še naprej priložnost za koš, a zdaj pa blokada pri metu za tri. Ampak, kot kaže ob tem, osebna napaka. Dobro se ne napaka. Dobro misli Podpečan. Dobro tretja. 40 sekund za napaka, početrka. Brez koša na koncu za početrtek. Tudi na drugi strani. Tako kot se tekma začela. Številnimi zvršenimi meti, tudi zdaj ta je drugi polčas. Jošt Ferin je dosegel tretjo osebno napako, dosegel je prvih 10 točk za Domžalčane. Naravno odličen je bil v samem uvodu, potem pa so ga igralci iz podčetrtka bolj pokrili in tudi zaustavili. Zgrešen met za tri. Domžalčani še naprej vodijo za tri točke. A če bi si ena izmed ekip uspela pripraviti točk prvi, bil to lep zalogaj za nadaljevanje in morda že kakšna ključna prednost. Iztok Podpečan do sedmih točk, ob tem še osebna napaka. Zenzijanovski je prejel prvo osebno napako iz prostega meta, neuspešno Iztok. Četrta osebna napaka za Kiljo. Iztok Podpečan je po dodatnem prostem metu prej šel osebno napako. Četrto. Pri štirih osebno napakah je Helios Sanz prejeni na četrto. Brez koša po četrte, ki ne najde poti žogi, da bi šla skozi obroč v tej tretji četrtini. Trenutni rezultat je 29:34, v vodstvu še vedno Helios Sanz. Pet minut, 20 sekund še igra v tej tretji četrtini. Spet brez koša, zgrešil Matic Boršič. To je zdaj priložno za Helios Sanz.
Bogdanović je zadel in zdaj Helios Suns vodi že 36-29, kar je nevarno za početrtek. Pa še izgubljena žoga. Zdaj Helios Suns beži, malce bolj se odlepil. Bo zdaj sledi še kakšen koš Domžalčanov, potem bo res prednost nevarna. Početek je prav to se zgodilo. Spet je zadel Tilen Beganović, ki je pri šestih točkah še naprej težave za početrtek. Ta je zdaj resnično v težkem položaju, spet brez koša. Še ena priložnost za Helios Suns, pa spet isti košarkar, ki je dal že zadnje dva koša, a tokrat ni zadel. Tilen Beganović. Beganović je zdaj prevzeli. Zdaj lepa podaja, ampak spet brez koša pri početrtku, tudi brez skoka. Zdaj bi moral trener Rado Jurec vzeti minuto odmora. Zdaj se lahko Helios Suns še tako odlepi. No in prav to je storil. 29-38, 3 minute in pol pred koncem, pred zadnje četrtine. V tretji četrtini še Helios Suns lovi povišanje prednosti, po četrtek se je tokrat uspel braniti. To je zanj še kako pomembno, sicer je lahko počasi veliki finale že izgubljen, če ne bodo igralci iz po četrtka več uspeli slediti. Ja, s težavo, tokrat brez koša. To je Tilen Beganović moral s krajnimi močmi metati. Nov napad za početrtek, ja, spet na hitro izgubljena žoga, tokrat na sredini igrišča, mrtva žoga, ki pa bo še naprej pripadla početrtku. Še je seveda časa, še je upanja. Minus 9 za početrtek. Dva prosta meta, s katerima pa se vendar je lahko, ki se malce vrne v igro.
ostaja 38-29. Zenzianovski u drugom zanesljiv. Prva točka za natekme. Igraci po četvrtka stiskaju obrambu, pa tudi to je bilo premalo. Tilen Beganović se je razigral in Helio San zdaj še naprej nadzoruje sam potek srečanja. ...40-30 okroglih, 10 prednosti za Domžalčane. Zgrešen poizkus, potem pa odbita žoga s košem in... ...koš za Valentina Plevnika, ki je pri 4 točkah. Ali se lahko po četrtek zdaj vrne? To je vprašanje. In prednost Helios Sancev se iz napada v napad po četrtka topi. Morda pa še ni vse izgubljeno za po četrtek. Nov hiter proti napad. Ali bo tole tudi nov koš? Ne, tokrat pa ne. Valentin Plevnik ni uspel zadeti. Prednost ekipe Helios Sanc je 6. Ja, dobro so se znašli Domžalčani, ki pa na koncu niso zadeli. Ale je bolj silna napaka. Minuta 26 do konca tretje četrtine. Istok Podpečan pa je pri Domžalčani zaključil s tekmo, saj je dobil že peto osebno napako. Dobro, obrambi po četrtek, spet hiter proti napad, tole pa zna biti koš, da. Valentin Plevnik, pred šestimi točkami, je zdaj prednost Domžalčana, le še 4 točke. A, ekipa, ki zaostaja, zdaj začutila, da se lahko vrne. Koš, Domžalčani. Kovar je upisal prvi koš na tekmi. Tokrat pa zapravljen napad po četrtka. Zadnje pol minute v tretji četrtini velikega finala. Helios Sanc še naprej pri lepi prednosti, ampak kot smo videli prej, lahko po četrtek v trenutku zapreti in potem je vse še toliko bolj dramatično. Brez koša. Tudi v drugo. Po četrtek se je trenutek obranil, v tretje pa ni šlo in sledila je osebna napaka. Kemo sreča ni bila naklonjena, nikakor ni uspel zadeti. Tic Boršič pa je prejel že četrto osebno napako. Tudi v drugo, mimo, tudi v table ni šlo in konec je tretje četrtine. Pod četrtek zaostaja za 6 pred zadnjimi 8 minutami. Vse je še odprto.
teku pa že zadnja četrtina velikega finala pokala, mini pokala Spar. Videli bomo, ali lahko po četrtek preobrne rezultat. Helios Sans ima sicer še naprej v svojih rokah, ampak možnosti seveda so še, časa je tudi še dovolj in videli bomo, kakšno končnico bodo pripravili tako eni kot drugi. Poizkus za tri točke zgrešen je bil. Tevš Sojer je bil neuspešen. Ostaja plus 6 za Helios Sans. Šta trojka po četrtka bi pomenila zagotovo precejšnje navdušenje in dodatno samozavest v njihovem taboru. Tako pa zdaj, zaenkrat še ne steče, ura pa bo vse hitreje in hitreje za njih tekla. In pa še koš ter osebna napaka Domžalčanov. David Savič je pri šestih točkah. Po tretji osebni napaki Gašperja Škorjanca. Zgrešen dodaten prosti meč. Prednost je 8. Še 8 sekund za napad. Po četrtka, ki bo začel z avta. Brez koša. Hiter proti napad za Helios Sans, tudi zdaj žoga ni želela skozi obroč. Po četrtek pa po istem scenariju. Ja, zdaj je koš za po četrtek, tot, da bi bil zaklenjen. Še 6 minut do konca tekme. Na sekundo še ostalo za sedbi Helios Sans. Za izpeljavo napada. Po četrtek bolj lovil še zadnje možnosti za preobrat. Ja, krasen koš bi tole bil, če bi šla žoga skozi obroč. Na koncu pa vsega napada. Sedmo napako si je pri pol četrtku prislužil Andraž Švigal, prvo. Savič po prvo. Sedem toč Davida Saviča, v drugo neuspešen. Prednost je 9. Bili koraki. Ja, tole so že lahko usodni trenutki za početrtek, če ne bo resnejšega prejema, kot je bil v tretji četrtini. Obenem tudi nekaj lahkih košev. Koši še osebna napaka pa za Domžalčane. Si je prislužil Nik Brin, prva. Brez dodatne točke. Tevš Sojer ostaja pri dveh, na drugi strani poizkus za tri, tudi tu ne ni bilo uspešno. Matic Boršič je zgrešil, hiter proti napad. Je bil uspešen. Te
Ivšč je zdaj povišal točkovno mero in Domžalčani vodijo že za 13. Tole bi bila trojka za ohranitev upanja, pa Andraž Švigel ni zadel. Hitre napade bo moral igrati po četrtek. Blokada na trojki. Skazal se je. Alen Toroman. Natanko 4 minute in pol do konca. Še naprej napad za Helio Sanz, 14 sekund še imajo. Domžalčani pa so zapravili napad. Tole bo osebna napaka. Tevš Sojer je prejel tretjo. Minute in 13 do konca. Četrtek v napadu pri minus 13. Domžalčani dobro stojijo v obrambi in s težavo prihajajo do koša. Iraki početrka, ki pa so tokrat le preko Švigla zadeli. V 9 točkah je. Uspešno obrambi po četrtek. Zapata druga v tej četrtini za Domžalčane. Tim Janežič je prejel tretjo. Če bo zdaj po četrtek zadel, potem je mogoče še prav vse, ampak prvo je treba zadeti. Osebna napaka in dva prosta meta bo takole. Osebno napako si ni preslužil. Je už so pred omenjenima prostima metama, pa še minuta odmora. Pa zadnje 3 minute in 26. Pokala, Spar in vse bolj in bolj kaže na to, da bodo Domžalčani slavili. Prednost je 9, ampak časa je še dovolj za po četrtek, a potem košu ga pa ni toliko. David Savič je pri 9 točkah in spet na več kot 10 točk naskoka Domžalčani. Začenje pa se bodo zadnje 3 minute tekme. Težka zahtevna naloga pred početrtkom, brez koša in ja, lahko bi saj namignil, da bo Helio Sanz osvojil tale pokal, ampak zatrditi pa res ne smem. 51-40.
kratek met. Še zadnje možnosti za početrtek, prekinjen protinapad. Četrta osebna napaka za Helio Sanz pri štirih je tudi početrtek. Prman je prejel prvo, žoga je z avta za Andraža Šviglja. Pomešala se obramba Domžalčanov. Tim Janežič je žogo spet poslal v avto, onda je pa zdaj na koncu prej Gašporju Škorjancu. Dve minuti in pol. Zgrašen poskus in mislim, da je zdaj jasno. Po četrtek si bo kljub porazu zaslužil vse pohvale na trenutke za resnično zelo dobro predstavo. Vse pohvale pa seveda Domžalčanom, ki so prikazali odlično predstavo. Zdaj še blokada. Aljaš Utroša se je izkazal zagotovo s potezo tele zadnje četrtine. Vsak čas se boste začeli zadnji dve minuti. Tole je bila trojka. Trojka Neca Šviglja. Zaostanek je 8. Helios Sanz. Na pragu naslova in v novem napadu. Za tri, ne. Temveč za dve. Ampak tudi tako ni šlo skozi obroč. Ali lahko po četrtek še zagrozi. Nov poizkus za tri, a precej prekratek je bil tole. Gašper Škorjanc je metal. Še minuta 24. Lepa zamisel, ampak Škorjanc ni uspel zadržati žoge. Bo pa še naprej v posesti po četrtka, kateremu ostaja 9 sekund. Še minuta 10, 3 sekunde za po četrtek. Med precejšnje oddaljenosti na koncu žoga pripada. Da se je dohilja Sansa, se je žoga dotaknila. Tam semaforja, ki odšteva čas za napad. In v tem trenutku se začenja zadnja minuta velikega finala. Še hiter protinapad početrtek je bil uspešen. Švigelj je zadel za ostanek, je padel na 6. Ali lahko sledi še kaj norega, ali pa bodo Domžalčani lepo zadržali tole prednost. To je vprašanje. Lepo izigrana obramba, ampak brez koša. Napad je za početrtek. Brez koša, spet nova dobra blokada Domžalčanov. 26 sekund ostaja. Še 15 sekund. Domžalčani seveda z navdušenjem odštevajo. Še kako se bodo veselili pokalnega naslova. Drugi početrtek, tretji Zlatorog, četrta Union Olimpija. In uspešno bo zaključena letošnja sezona v mini pokalu Spar. Se pohvale vsem košarkarjem, ki bodo zdaj vse misli usmerili v državno prvenstvo. Še slabih 9 sekund pa ostaja tukaj v hali Tivoli, kjer je bilo tudi na tej tekmi dobro vzdušje. Trojka postavlje Gašperja Škorjanca za končni rezultat. Ja, težko rečem končni, kajti dobre 3 sekunde so še ostale. Napad za Helios Sanz.
Domžalčani na hitro izgubili žogo, pa da bi po četrtek zadel za tri, potem bi lahko spremljali celo še podaljšek, ampak to so le ugibanja, videli bomo dejansko, kaj se bo zgodilo. Še 3 sekunde in 7 stotin, prvi plus 3 za Helios Sanz. Osebna napaka po četrtka. Še enkrat bo žoga zavta za Domžalčane. Težko se pričakovati, da bi po četrtku uspelo kaj nemogočega. Četrtki drugi nastop pa slavi domžalski Helios Sanz. Torej, končno rezultat 51-48, verjamem, da ste uživali predstavi obih moštev. Hvala, ker ste bili z nami. Vse dobro vam želim. Zdaj boste lahko pospremili še veselje podelitev letnimi prednosti. Tretje uvrščene, ekipa Slavia Laško.
mistrov, Matjaža Svobiša, ki ga mislim, da ni potrebno posebej predstaviti, dobivajo košarkar Helio Sansa. Nosil je številko 11. Thank you.
Stavljamo se od svojom Aljašnjuga i Aljašnjuga, Streljevi